Obema seveda čestitam vam za to, kar boste storili, vam župan za to, kar ste storil. Direktorju in vsem, ki imate kakšne zasluge pri 15. obletnici tega praznika, seveda izrazi iskrene hvaležnosti. Mislim, da ste s tem, ko ste si pred 15 leti zamislili in izvedli prvo tako prireditev in potem 15 let skrbeli, da se ta ohranjala in se danes razvila v eno najbolj uglednih prireditev, ki praznuje v bistvu kakovostno življenje na slovenskem podeželju, bi se rad iskreno zahvalil. Tako v mojem osebnem imenu, kot v imenu države in dovolim si reči tudi v imenu vseh naših ljudi. Ko sem prihajal sem, sem se spomnil, da želi med drugim seveda praznovanje kozjanskega jabolka na nek način navdahniti naše ljudi, da bolj uživajo slovenska jabolka. Zlasti v zadnjih letih se je tudi oblast, kmetijsko ministrstvo in drugi zelo zavzela za to, da bi povečala raven samo oskrbe v Sloveniji, da bi Slovenci pogosteje posegali po naših domačih pridobitvah, tako naravnih kot tistih, ki jih sami izdelamo. In zdi se mi, da se je v zadnjih letih, tudi zaradi številnih drugih okoliščin, ta navada kar precej prijela. Opazil sem, da se sicer ne držim tega, da bi vsak dan pojedel eno jabolko, vse poznate tisti pregovor, eno jabolko na dan prežene zdravnika stran. Tako da sem včeraj pojedel 4. V bistvu statistično ta teden kar dobro držim to statistiko. Ok. Potem sem razmišljal, da ni na ključe, da je mogoče dati v en stavek Adama in Evo, pa recimo Steva Jobsa, pa recimo slovenskega oblikovalca Oskarja Kogoja, pa ne nazadnje mene kot slovenskega predsednika, ker imam nagrado jabolko navdiha. Zakaj? Zato, ker vse združuje jabolko. Jabolko je tak zelo enostaven, ampak zelo imeniten, popoln sadež in zato ni čudno, da je skozi stoletja, zlasti pa med Slovenci, užival nek poseben status in hvaležen sem tej prireditvi, da to zavest na nek način ohranja in modernizira tudi za prihodnje rodove. Tukaj je zelo lepo, mislim, da si ne moremo misliti lepšega dneva, imenitnejše narave, nasmejanih ljudi. Hvala, ker sem lahko del tega praznika, hvala direktorju, da me je povabil. Mece, mi smo se zdaj potrudili, gospa županja, da še vam damo besedo. Mi smo se potrudili tukaj sprešati nekaj dobrega sadnega soka, vi boste dali prvi komentar, ste že poskusili. A lahko prosim za njim aplauzom pospremimo županjo pred tem, ko bo to poskusila, ker je lep prav, mislim, zakaj ne bi ona probala, ne? Izvolite. A lahko prosim poskusite, date prvo oceno, kaj pravite? Zelo sladek je, dober je, vredno ga je poskusiti. No, vidite, samo politiko morate dati nekaj za komentirati in vse je dobro. Hvala lepa, lepo se imejte, lep dan želim vsem.